Ovo je živo, danes smo 26. Vinotoča in vam bom pokazal razliko med naravnimi in umetnimi oblaki, ki jih delajo avioni v sodelovanju za vojsko. Zelo piha veter, tako da bo verjetno šumel. Se pravi, no tole, tamle je Kriška gora. Prej krvava, kočna, tamle na konci pa krvavce z anteno. Tu so naravni oblaki. No, tlele imamo pa umetne oblake. In vidi se tudi frekvenca, s katero premikajo te oblake. V redu, tole pa još. Toliko z arhiv, da bi to vedel. Te umetni oblaki pa nastanejo tako s temi črtami. Se potem razširijo. In tam, kaj že nekaj od teh oblakov narejenih, ponovadi pol še tam špricajo. Nekaj pa ne upajo kar tako. Ne, so previdni. Hoče spet narediti, da že je ven vikend. Ne sedat. Treba blagoslavljati.